Kaj ne se predstavljam, ko rečem razkošje narave? Razkošje narave sem jaz, naprimer, in moje telo, kako vse popolno deluje vsak trenutek. In razkošje narave pa tudi to, kako nam zemlja vsak dan toliko daje. In na kakšen način vi to uresničujete? Za telo moje, za moje razkošje narave tudi ustrezno skrbim in želim ponuditi tudi drugim, da bojo lahko tudi skrbeli za svoje telo tako. In smo pripravili eno vegansko naravno kozmetiko, s katero podpiramo sebe na fizičnem in tudi energijskem nivoju. Tukaj imam naprimer eno izmed naših krem. Osnova vseh krem je ogničeva krema, ognič nabiram sama na svojem vrtu in olivno olje. In s tole kremico, ki ji pravimo veseli otrok, se vsak večer namažem svoja stopala, da so potem fino mehka in svilena in se jih hkrati tudi zahvalim, ker so me cel dan nosila naokrog. Aha, in zakaj je ta krema boljša od ostalih, recimo, ko so nekako morda umetno narejene? Ta krema res vsebuje naravne sestavine, se pravi ognjič, ki skladišči v sebi sonce, se je v olivnem olju maceriral 3 tedne, da je potem res prišlo vso energijo, ki je od sonca nabral, je predal olju in potem, ko gre ta krema v kožo, jo še naredi še bolj svileno in prijetno in nič jo ne obteži, kot bi jo mogoče kako umetna krema. In kako vi črpate iz tega razkošja narave še druge oblike v življenju? Tako kot na primer drevo, ki črpa energijo sonca in iz njega raste, tako tudi jaz črpam navdih iz narave, iz povezanosti in zato sem pripravila tudi že 30 let, ko se ukvarjam s konji in tudi iz njihove modrosti in iz črede črpam vsebino za programe, ki jih izvajam. Zdaj trenutno je najbolj aktualen program za ženske podjetnice, kako lahko svoj posel naredijo tako, da ohranjajo hkrati naravo, iz nje črpajo in naredijo uspešen posel. In o tem bom spregovorila na predavanju na sejmu Narave zdravja. No, sam to je potrebna neka povezanost med konjem in človekom. Se morate na nek način začutiti. A lahko bi temu rekla, da je to tisto neka oblika razkošja narave? Ja, zagotovo se v stiku zgodi ta čarovnija. Violeta Bulc mi je enkrat rekla, veš, če ne bi bilo stikov in odnosov, bi tudi zemlja dol padla, če ne bi luna pa zemlja bili v odnosu. Luna dol padla, ne? Tako da ravno v teh odnosih se zgodijo te čarobnosti. In v odnosu med človekom pa konjem, med žensko in njenim konjem, se veliko zgodi v tem stiku. In kako vi doživite to razkošje v naravi s konjem? Kako vi to občutite? Kot čarobno zbivanje. Je to nekaj božanskega? Božanskega. Tako kot je božanska pade krema, ki je pa edina, ki ni v barvah čakr, vse ostale so v barvah čakr. Tale krema, Zlata kraljica, je pa nekako poboža celo naše telo in je obogatena še z zlatim trapom, da nas res spomni na to božansko zbivanje. In kje se ta krema da dobiti? Trenutno na sejmu Narava zdravje, sicer pa v naši spletni trgovini, Razkošje narave. Hvala lepa za pogovor. Se lahko prosim še predstavite? Ana Vidmar, direktorica Razkošje narave.